To neviem, če, koľko ti je to prijetno o tom govoriť, pa čiskul, če nočeš. Glede vašega basista, ki se zdaj odključil, oziroma naboga več na odru, tak lahko rečemo. Ne? Ja. Kak je zdaj to ti proces, recimo, ker vidio sem, da že imate novega basista na odru, kak je zdaj veš to, da gre nekdo, ki je s tabo bil od začetka, ne? In zdaj moraš ti malo tak pod prisilo, ne, novega dobiti neki novi člen, ne, ki bo imel dober energy na odru, ki bo, ne vem, tudi tako, bote hangali, imel dober energy z vami, ne. Kako je zdaj to, veš, za band? Je neka taka težka stvar, veš, sploh najti zdaj, ker basista v Sloveniji najdeš, dobrega, ne. Ampak veš tak, da je tudi človek, ki poveže spet band nazaj. Kaka naloga pa zdaj čaka? To je v bistvu ena težjih stvari, ker res je pač, a veš, band, sploh en band, kot smo mi, ki smo že toliko časa skupaj, ne. Martin pa jaz sva naredila prvi band, 2012, kar je 10 let nazaj, oziroma že 11 let nazaj sva začela s bandom. In to je polovica najnih življenj praktično. In res vse, kar sem jaz poznal, ne samo v bendovskem življenju, ampak tudi v svojem življenju, je bil Martin vedno en ful velik del tega, ne. In pol kar naenkrat iz te familije gre en član ven, ne. In Slovenija je že tako kar mejhna, pa zdaj pa, da najdeš pa specifično enega človeka, ki je pa ful dober basist, pa še človek, ki je cca toliko star, kakor smo mi, pa še človek, ki bi ga mi res radi imeli kot člana družine, je pa ful težka stvar, ne. In moram priznati, da sem toliko vesel, da smo pač dobili Naceta, ker je res pod zelo kratkem času, mi smo zdaj z njim od križank naprej, ne, se je model vklopil pač v band in je totalno se zlil z nami in mi smo se zlili z njim, totalno smo si udobni, kompatibilni, tako da, wow, ne, kjer blessing, jaz vedno rečem, stari, da se neke stvari se nam dogajajo tako, uno, če delaš prav, pa če si hvaležen za to, ti nekako malo vesolje vrne, a veš, ker je res tako, tudi z Juretom, ki je prišel v band, ne, je bilo, uno, wow, pač kako smo lahko dobili perfektnega človeka. Je pa ful močan del tega to, da je Naceta dobesedno Martin predlagal. Ne, Martin je rekel, prva stvar, ki je Martin rekel, ki je pač men povedal, da bi šel radi z benda, rekel, le, jaz hočem, da ka prijem na vaš špil, da gledam unga tipa gor in rečem, yes, kjer motherfucker, stari. Ne, to, da rečem, koliko to hodo zveni. In on je pač takrat rekel, da bi rad, da je to Nace. In jaz sem se pol z Nacetom dubil in je bil Nace za. In valjda je bil tudi Martin prisoten na teh prvih vajah, skup smo hangali, še zdaj se družimo, razumeš, ni. Na srečo je to nek tak odnos, da smo še zmeri najboljši prijatelji, ne. Tako, kaj se rekel, Martin pač ni več na odru, je pa še zmeri član benda, še zmeri skrbi za našo spletno stran, za spletno prodajo in tako naprej. Kaj gremo ven, gremo skup ven. Tako da je tudi Nacetu zaradi tega udobno, ne. Če bi bil nek bad vibe okoli tega, da je šel basist ven, pa da more prijeti nekdo zdaj nadomestiti, bi bilo ful težko, ker že tako Nacetu ni bilo najlažje, ne. Vse je bil folk navezan na Martina in je bilo Nacetu malo bad. Ampak je bil prav Martin pol tist, ki je bil tako, ej, model, stari, cufaš gate, all good. On je prvič z vami nastopal na štuku, ali že prej? Ne, prvič je z nami nastopal... Ej, sploh se ne spomnim, kva je bil ta kraj, iskreno, oprosti zdaj iz glave, res nek random. Ne vem, ja, pač... Ampak je pa to nekaj, kar smo mi vedeli že ful časa, ne. Mi smo 3 mesece pred križankami že vedeli, da Martin gre, ne. Tako da se je že takrat začel proces iskanja novega človeka, ni bilo zdaj na vrat na nos, takrat, ki je prišel video ven, folk je bil tako, kaj zdaj, jaz ste v bedu, mi smo bili tako... že sprocesiral. Če pa ni skrivnost, jaz osebno tega ne vem, ali če je on to kdaj povedal, zakaj pa je zapustil band, ali kaj? Ne, ni skrivnost. Martin je ful dober matematik, pa ful dober programer. To je tudi doštudiral. Star, vi ste vsi tako pametni v tem bandu. Pa ni Chris diplomiran kemijski inženir? Tako. Zdaj pa na FDV-ju, na mednarodnih odnosih. Adija. Svakam čas. Ne, Jurko se je pač odločil, da bi rad v življenju sledil tej karieri, se pravi, da bi se rad ukvarjal s tem programerstvom oziroma karkoli ga bo pač že, kamor ga bo nesla ta pot. Ma veliko željo, da bi šel študirati kaj v tujino, na kakšen Erasmus, izmenjavo in
meni je to čisto razumljivo. Ja. Veš, da smo pač na točki v življenju, kjer se res moramo odločiti, a nam je to to, ker ogromen enih drugih stvari pade v vodo s tem, če se odločimo, da ne vem, zdaj, če bomo recimo šli v tujino, pa neki se zgodi, da te nekaj časa ni doma, lahko gre tudi faks urit, razumeš, pač marsikaj se lahko zgodi in je ta prelomna točka in pač je rekel, fantje, jaz se ne vidim v tem za cel life, in smo rekli, valjda stari, mislim, razumeš, se ni ničemor, ni, nobenmu ni on dolžen zdaj ostati v bendu, ne. Tako da, all good. Da.